Dame in gospodje, reporter Milan Sempano na sedi Resnice. Ena zanimiva stvar se je zgodila na Pohorju. Naj bi namreč po nekaj letih zatišja ponovno trije različni posamezniki opazili rjavega medveda in to seveda je zelo vznemirilo vse, ki radi obiskujejo naš ta čudovit hrib in zato sem se odločil, da obiščem tu kompetentne in to je lovska družina Ruše, kjer sem ta trenutek z mano sta Rešina, gospod Jože, dobar dan, pozdravljeni. Ja, dobar dan. Dobar dan, torej medved na Pohorju. Ja, ne pričujem. Mislim, da zelo mi je žal, vsaki dan sem šumi, ampak nisem bil o tem obveščen. Ja, trije naj bi ga videli različni ljudje, ne? Jaz bi ne samo tem trem, pač pa širnemu ljudstvu priporočil, glede na to, da sem vsak dan v gozdu, pa vidim več ali manj te kosobrine z vrečko, ki nabirajo vse živo v gozdu. Da, ta zelišča, ki naj bi bila zdravilna in noh in sploh, da spomladi, zgodaj spomladi niso za zvit pa za kadit, ker so izredno močna, ne, sploh tu na višini okrog 1000 metrov. Poleg tega polovica njih strupenih, ker vidim, to te verjetno iste, ko so medveda videli, so pol celi pikasti hodijo pa bulasti celi teden, ker za vse vzamejo pač neko travo. Vse pač ni za vlape, tako smo bili mali, tako smo rekli, tako da to o medvedu, pa lepo vas prosim. No. A torej vi trdite, ni medveda? Ja, mi ga nismo videli, ne? Mislim, mi smo pa te kompetentni, ne? No, jaz sem se pozanimal in so rekli, da je v bistvu Areh nekako na sredi te migracijske poti rjavega medveda od Kočevja proti Koralpam. A tako smo zdaj smožili medvede med migrante, da li jako? Ne, pač on se giblje. Ja, se giblje, samo zdaj... Te verjetno imajo poseben kupe, ne? Novo mesto, Ljubljana, Zidani most, Celje, Maribor, kak? Pa pol grejo, ne vem. Ja, ne, po... Ali grejo ob avtocesti, ali ki grejo? Ja, ne vem, pač pravijo, tak... Ne, vete. Ja, tak piše, ne? Ki piše? Ste videli medveda že? Ta zavod za gozdove ima v bistvu te informacije, ne? Kočeje, Koralpe. Spomladje, pač ne grejo malo, ne? Kaj pa nazaj, ali kak? Verjetno se parijo, kaj pa jaz vem? Po poti. Kaj da bi dva mogli videti, ali kak? S kom se tudi pare? Dobro, gledajte, ne vem, pač tak pravijo, no. Ni medveda, ti pravim, či ne veš. Samo mi praviš, ne vem, ne vem, ne vem, pa me sprašuješ, torej ni medveda. Iz domatena, no. Ja, zdaj, tak pravijo, da naj bi bil mlad medved, ker še ni do polne velikosti zrasto in stopinje v snegu naj bi tudi bile videne. Ki pa te sneg je? Ne vem, še enkrat, pač jaz vam samo povem, kaj pravijo. Ne veš, torej jaz vam še enkrat pravim, da ni medveda, razumeš, ne? Ne, le, ti mate, kaj si blesal, ti? Joj. Kaj je s tabo, Viktor? Prekini to, nujno imam informacijo. Kaki, da intervju končam. Prekini, kliči domov, ne greš na Poreč pa nič. Kaj si blesa, še vam plačano, delajmo na gunu. Prekini, ti pravim. Pa kaj je, povej tu. Medveda imamo gori. Kojega medveda? Nareho, je. Aha. Medveda. Medveda je tu, veš, na toti migracijski poti so od Kočevja proti Koralpam. Pa se tu stavo zgleda. Papire iz kaznico puško mi daj sem na mizo. Dobro, do naslednjič ne pozabite, resnica ni bila nič za vrta, bar si komu smrdi. Se vrni, ti pravim. The way that it works brings me down tonight.